No, pozdravljeni še vsi tisti, ki se priključujete iz prihodnosti, ko gledate to za nazaj. Smo 27. februarja in predavanje je obdelava podatkov. Dobro. Zdaj pa, preden bom začel, vas prosim, vam bom poslal en link, namreč, glede na to, da gremo obdelovati podatke, sem se odločil, da najbolj to demonstrirati, tako da ne par podatkov v živo tukaj obdelamo, ne. To ne bo še čisto takoj prišlo. Ampak poslal vam bom link do tegale Excel oziroma Google spreadsheeta, kamor vas prosim, da vpiše, da zmerite, dajte si geotrikotnik nekaj v bližini in zmerite dolžino svojega palca, dolžino svojega kazalca, pa dolžino najbližjega svinčnika, ki ga lahko šilite. Ja, in ti stvari v centimetrih zmerite in jih pol vpišite v to tabelo, zato ker bomo pol te podatke obdelali pa videli, če se lahko iz tega kaj naučimo. Samo da tlele najdem link, pa da copy link, dan ga prilepil v obdelavo podatkov, Ctrl+V, evo. No, to naredite enkrat v naslednjih, 10 minutah recimo. Ta cajt bomo pa mi, samo da preverim, kaj imam kaj za povedati, bomo pa mi najprej povedali nekaj o porazdelitvah, kar ni glih čist o obdelavi podatkov kot taki, ampak pride v tem kontekstu zraven in je mogoče dobro, da malo zastopite tudi v teh stvarih. Najprej... Nekaj piše, da rabimo nek dostop ali nekaj. Ja, čakaj, okej. Mogoče moram tle... Anyone with the link, okej. Copy link, ja, mogoče isti link zdaj dela, dajmo preveriti. Isti link. Ja, dela isti link. No, povejte, če oddelali, oziroma povejte, če ne bo tako. Hvala za opozorilo. Ja, najprej mi merimo stvari in te stvari, ki jih merimo, jih lahko ločimo v dve različni kategoriji. Pač stvar, ki jo merimo, je rečemo spremenljivka. In ena kategorija so zvezne, ena so pa diskretne. In najlažje to na primeru videti, recimo, številka čevlja je načeloma diskretna spremenljivka, zato ker lahko zavzame samo neke vrednosti. Lahko je, ne vem, 41 pa 42, pač čevljev ne prodajajo v obliki 41 pa pol ali pa, ne vem, 42 pi polovic. In recimo številka čevlja je zvezna spremenljivka in recimo rojsten datum ali pa število dni od novega leta, ko si ti rojen, je tudi zvezna, diskretna spremenljivka, ker pač je to neko celo število in ima samo neke diskretne možnosti lahko. Druga stvar so pa zvezne spremenljivke, to so pa, no, večino... Oprosti? Samo tako, še urejanje rabimo, vzemamo samo ogled. Okej. Can view, okej, sorry. Editor. Dan. Mislim, da je isti link, tako da... Okej, zdaj bom prav počakal, da bo prvi nekaj napisal, pa bom pa nadaljeval. Super, okej, izgleda, da dela. Ni treba, da pišete dolžine v celih centimetrih, lahko tudi bolj natančno zmerite, zdaj kako boste merili, pa to čisto vaša stvar, o tem se bomo potem zgovorili. Okej, zvezne spremenljivke, ja, recimo dolžina vašega palca je zvezna spremenljivka, ker lahko zavzame praktično katerokoli vrednost v centimetrih, ne. Ja, in zdaj, ko smo samo tole razdelali, večinoma se bomo pogovarjali o zveznih spremenljivkah. In zdaj bomo govorili o porazdelitvah. Samo na hitro za začetek, zato ker pri svetlobi se veliko tega uporablja. Recimo, verjetno ste že slišali, če ne pa še boste, o tej Planckovi porazdelitvi po valovnih dolžinah ali pa po frekvencah. In mogoče ste videli že takle graf, ne. In jaz vem, da ko sem bil v drugem letniku, mi popolnoma ni bilo jasno, kako si to sploh interpretirati, kaj tukaj ta DJ pod lambda pomeni in kaj ta lambda tukaj pomeni. Ampak to nam je zdaj porazdelitev svetlobe črnega telesa po valovnih dolžinah in kako zdaj to interpretirati, ne.
iz Sonca, recimo Sonce je črno telo, prihajajo k nam fotoni, ki so vseh živih različnih valovnih dolžin. Ampak izkaže se, da določene valovne dolžine pridejo v večjih zastopanostih kot druge. In točno to nam ta graf pove. Ne? Ta graf nam pove, da recimo v velikosti, če imamo 5000 stopinj, okay, no, tam nekje recimo, ne, pri 5000 stopinjah je največ fotonov pride v valovni dolžini približno 500 nanometrov, malo več. Ne. In kako točno zračunati, oziroma tukaj ni točno število fotonov, ampak je gostota svetlobnega toka, to poznate. Ne. In v resnici, če nas zanima, kakšna gostota svetlobnega toka prihaja znotraj nekega intervala enih valovnih dolžin, pogledamo površino pod to porazdelitvijo. Ok, če znam risati. Ne znam, ok. Ampak takole, če nas zanima recimo iz Sonca, kakšna gostota svetlobnega toka prihaja, ampak samo v fotonih, ki imajo valovno dolžino med 600 pa 900 nanometrov, bomo samo pogledali površino pod tole krivuljo med tema dvema vrednostima. Namreč predvsem neumno bi se bilo vprašati, kakšna je pa zdaj gostota svetlobnega toka, ki prihaja v 416 nanometrih točno. Izkaže se nič. Zato, ker noben foton ne bo imel točno 416 nanometrov. Eni bojo imeli mogoče malo več, kakšni bojo imeli malo manj, ampak noben ne bo imel točno toliko, z neskončno nulami na koncu. To je tako, da bi probal pogledati, koliko je pa površina ene črte. Ja, ena črta nima površine. Ne. Zato je tukaj važno, se pravi, fotoni prihajajo po vseh različnih možnih valovnih dolžinah in če nas zanima, seveda, če nas zanima skupna gostota svetlobnega toka, bi pač samo pogledali površino pod celotno krivuljo, to je vsi možni fotoni. Ampak včasih imamo recimo filtre, barvne, ki nam filtrirajo samo neko ozko območje okrog neke valovne dolžine in takrat niti ne rabimo, mislim, načeloma, ker površina je pa to integral, ampak tega ne rabite vedeti. Če imamo neko zelo ozko območje, potem vzamemo samo pač to vrednost, pa jo pomnožimo z debelino filtra, recimo običajno 100 nanometrov. Recimo. In to je kar dober približek za gostoto svetlobnega toka, ki pač prihaja skozi tisti filter. No, ampak o tem bo več mogoče naslednji teden, ko se bo o zvezdah pa o svetlobi govorili. Še ena porazdelitev, ki je pa zelo pomembna v fiziki, v astronomiji, matematiki in nasploh, je pa tale tukaj. Na tej strani reče se Gaussova porazdelitev. Zdaj, enote so mogoče malo čudne, so tukaj neke sigme, ampak v bistvu si jo kažem samo zato, da boste imeli približno občutek, kako izgleda. Velika verjetnost je, da se dogodki zgodijo tukaj v bližini vrha in potem vedno bolj, ko gremo stran, vedno manjša je verjetnost. In do tega še pridemo. No, zdaj pa gremo na bolj zanimive stvari. Ima kdo kakšno vprašanje glede tega, ker to sem precej na hitro razložil? Ne? Ok. Ok, napake. To bo pa zdaj tako malo daljše poglavje in bomo si malo pomagali z programom. Tukaj bo program samo za demonstracijo, ne rabite sploh vedeti, kako delujejo stvari, ampak vse, kar rabite vedeti, bom razložil. No. Dajmo si zdaj najprej pogledati, kaj je sploh mišljeno kot porazdelitev. In tukaj ima zdaj primer dveh različnih porazdelitev. Ena bo enakomerna, ena bo normalna. In normalna Gaussova, to sem že prej omenil, ampak enakomerno še lažje razumeti. Enakomerna razporeditev je tista, v tem primeru med 0 in 1, ko lahko mi žrebamo eno število iz te porazdelitve in bo to točno neko naključno število enakomerno med 0 in 1. Ne? In zdaj, označite z U01, ampak to sem zato, da boste naprej vedeli, kaj bom še naprej to uporabljal, ampak skratka, dajmo tole zalaufati, pa tole. Jaz sem programu rekel, naj sam izžreba milijon
milijon naključnih števil med nič in ena in jih plota na takle histogram. In kot vidite, je pač zelo enakomerno porazdeljeno. Ne? Pač števila so lahko zelo blizu nič, lahko zelo blizu enke ali pa pol kjerkoli vmes. Druga pomembna stvar je pa normalna Gaussova porazdelitev, ki ima pač neko grdo pač formulo, sploh ni važno kaj, ampak ko rečemo programu naj žreba iz te porazdelitve, pa dobimo ta tipičen zvon. In pri Gaussovo porazdelitev nam dajo oziroma nam podata dva parametra. Ena je, kje bo to povprečje, se pravi, jaz sem tukaj rekel, da bo povprečje pa 10. Drugi parameter je pa, koliko debela naj bo ta krivulja. Lahko je taka zelo tanka in temu pol rečemo sigma, bom do tega še prišel, lahko je pa taka bolj debela. In zdaj tukaj je zdaj ta debelina, zaenkrat se lahko mislite 1, ne? Se pravi, v bližini 1 okrog 10 se približno večina podatkov nahaja. In dobro, to zdaj sam na hitro o normalni pa Gaussovi porazdelitvi, da bomo vedeli, s čim operiramo. In zdaj naslednja stvar je vzorec. Oziroma najprej moramo ločiti med dvema stvarima. Mi imamo populacijo, pa imamo vzorec. In vzorec je, populacija so vsi elementi, ki obstajajo, ki nas zanimajo znotraj našega eksperimenta, poskusa meritve. Recimo, če merimo višino ljudi, pa če se omejimo pač na vse ljudi na svetu, je pač populacija celotna svetovna populacija, vsi ljudje na svetu. Če se omejimo samo na ljudi v Sloveniji, populacija vsi ljudi v Sloveniji. Vzorec so pa tisti osebki, tisti elementi, ki jih mi dejansko izmerimo. In tipično je naša naloga naslednja. Mi imamo nek vzorec, naredimo neko meritev na tem vzorcu, izmerimo vzorec in mi moramo na podlagi tega vzorca sklepati, kaj se dogaja s celotno populacijo. In to bo v bistvu zdaj naslednjih pol ure. Se bomo razmišljali, kako lahko v bistvu iz našega vzorca izračunamo povprečje cele populacije. Včasih populacija ni toliko očitna, kot recimo vsi ljudje. Recimo meritev dolžine mize. Kaj je zdaj tukaj populacija? Populacija bi v tem primeru bile vse različne možne meritve dolžine mize. Pač nemerljivo jih je. Težko reči, kaj je tukaj populacija. No, v bistvu nas bolj povprečje v tem primeru zanima. Se pravi, od vseh možnih meritev mize, ki bi jih naredili, koliko je povprečje, in to nekako vzamemo za dolžino mize. Ampak mi seveda ne moramo narediti neskončno meritev dolžine mize, mi naredimo 5 meritev ali pa 10 meritev ali pa 100 meritev in potem na podlagi teh meritev sklepamo, koliko je pa zdaj dejansko povprečje mize, oziroma lahko sklepamo, pa lahko damo tako nek interval. Lahko rečemo, toliko je, pa toliko smo prepričani, da je toliko. Mogoče pač je malo bolj sem ali pa malo bolj kje. In to sta zdaj populacija pa povprečje. Naš cilj, kot še enkrat ponavljam, je, da iz našega vzorca ugotovimo nekaj o populaciji. In zdaj bomo najprej si predstavljamo, da imamo celotno populacijo. Pač lahko si vzamemo recimo, da so, ne vem, vsi svinčniki na naši mizi cela populacija in recimo, da bi zato o tej populaciji radi kaj povedali. Najbolj pomembni dve stvari, ki jo lahko povemo, sta seveda povprečje pa standardni odklon oziroma standardna deviacija. Se pravi, predstavljamo si, da imamo nek nabor meritev cele populacije. Pač rečemo jim, bom precej abstrakten v tem kontekstu, recimo jim pač meritve x1, x2, bom probal čim manj pisati, zato ker ful grdo pišem, do xn, se pravi, imamo na meritev. Sigurno ste že kdaj naredili recimo 10 meritev, če ne drugje pri fiziki ali pa že v osnovni šoli, skratka. In povprečje izračunati, to verjetno znate vsi, ni težko, označi se z
z črto takole nad spremenljivko. In je seveda vsota, mogoče tega simbola še niste vsi videli, bom razložil. Ga dopišem. Ok, sej bom tudi zapiske na koncu objavil, tako da če kaj ne bo razumljivega tle, najprej mi povejte, pa itak bo v zapiskih vse še zapisano. Malo lepše. No, se pravi, seštejemo vse meritve, pa jih delimo s številom meritev, čisto preprosto, ne. In to nam nekako pove, če bi bile vse meritve enako dolge, enako velike, koliko bi bila ta povprečna velikost preprosto. Druga stvar je pa standardna deviacija, se pa označi z sigmo. Ja, v tem primeru bomo samo sigmo označili. Je pa, ok. To nam pa zdaj pove na nek način, kako so razpršeni podatki, isto kot smo prej pri Gaussu omenjali, koliko so zdaj skoncentrirani okrog našega povprečja. Če so ful blizu povprečja, bo ta sigma majhna, če so ful daleč od povprečja, bo ta sigma velika. Ok, dajmo napisati, kaj to je. Aha, dajmo tle še napisati. Povprečje pa standardni odklon. Groza, ok. Zdaj, čisto po definiciji, standardni odklon je koren iz povprečja kvadratov odmika od povprečja. Zdaj pa, da vidimo, kako to... kaj ta vsota pomeni? Ta vsota pomeni preprosto, da ta indeks I, sam laufa po vseh celih številih od 1, 2, 3, 4 do n, se pravi, imamo tukaj v bistvu, to si pač lahko interpretiramo kot x1 plus x2 plus tako naprej xn. Ok. Zdaj pa standardni odklon bo pa, dajmo, koren ta koren bo pol prišel šele, ampak dobro, spet bomo vzeli vsoto po ih od česa, od kvadratov odmika od povprečja, se pravi, vzamemo iti element, pa zračunamo, koliko je oddaljen od povprečja, pa ga kvadriramo in vse te elemente seštejemo in pa vse to delimo z številom meritev, številom elementov. Ok. To ste, upam, da že v prvem letniku že delali, samo ne na tak način, namreč, kaj ste vi rekli, vi ste imeli meritve in ste pogledali, koliko se te meritve odstopajo od povprečja, torej ta del nekako ste že izračunali, pa ga niste kvadrirali, ampak ste samo rekli, bomo črtali tretjino tistih meritev, ker najbolj odstopajo od povprečja in potem ste samo preostale vzeli, če se, po mojem, se še vedno tako dela v gimnaziji. Tukaj bo nam pa tale vrednost, ta sigma, bo nam povedala nekaj o tem, koliko so razpršeni podatki. Tukaj smo zdaj definirali samo dve različni stvari, povprečje pa standardni odklon, populacije, naj to omenjam zdaj, to bo pomembno kasneje. Zdaj pa gremo nazaj na naše simulacije, pa si poglejmo, kaj zdaj sploh mislim z vsem tem. Ok, predstavljaj si, da merite eno stvar, ki je lahko v naključnem številu, ki je lahko naključno število med 0 in 1. Zdaj, kakšna tako zelo naravna stvar, ki ne pade glih na pamet, ampak pač predstavljaj si, da imate neke grozno slabe meritve, ki vam pač dajo neko naključno vrednost med 0 in 1. In zdaj, kaj bi bil naš vzorec? Recimo, da je naš vzorec 10 takih meritev in pač tako izgleda naš vzorec, 10 različnih naključnih meritev, pač razdeljene so nekje med 0 in 1. In kaj za ta vzorec lahko naredimo? Ja, lahko zračunamo povprečje po isti metodi kot prej, lahko zračunamo standardno deviacijo tega vzorca po isti metodi kot prej. Ta izpeljava, tale cela kolobocija, ki jo zdaj delam s tem programom, to je malo, mogoče bi to mogel prej povedati, malo bolj napredna stvar, tisti poudarki bojo na koncu, bom še enkrat povedal,
bolj tako, brez vse te solate okrog. Tako da za tiste, ki vam je to mogoče malo preveč, samo usedite se, pa lepo poslušajte, pa mogoče se takaj način, če pa ne, pa tudi nič narobe. No, se pravi, pač nek vzorce, nič posebenega v tem primeru. Mogoče bolj poveden tale ta drug naš vzorc, ker to pa je bolj tipično, recimo, da merimo, ne vem, zakaj se vedno zahajam v dolžini mize, ampak recimo, da merimo dolžino mize, ki je dolga 10, ampak imamo ful slab meril, tak, ki nam konkretno napako da, ki nam se zmoti za 1 meter v povprečju, ali pa še več, včasih malo več, včasih malo, pa naredimo 50 meritev take mize, take dolžine, ne. In zdaj seveda, ker je miza dolga 10, bo povprečje našega vzorca tudi tam nekje 10, ne. In ker je, ker pač ima merilo to napako 1 meter, bo tudi naša standardna deviacija vzorca približno 1 meter. Ampak no, zdaj, mogoče se ne vidi tako dobro, da imamo probat še enkrat tole zalaufati, da se večina naših podatkov se tukaj okrog desetke zbira in kakšni so pa malo bolj stran. Bolj, ko so stran, manj verjetno je, da se bojo tam stran. Se pravi, večina podatkov je zbranih tle okrog desetke, se pravi okrog ta pravega povprečja. In lahko si mislite, več podatkov, ko bomo zbrali bolj natančno, bomo lahko določili povprečje. In zdaj bomo malo razmišljali o tem, kaj če naredimo ful veliko, ne samo meritev, ampak če naredimo ta set meritev večkrat zapored, oziroma neskončnokrat zapored, da vidimo, kaj nam lahko to pove. Ok. Predstavljamo si spet, da imamo tisto enakomerno porazdelitev, se pravi, spet merimo ene stvari, ki so čisto naključne. Recimo, da mi vemo, da so čisto naključne, ampak še vedno ne vemo povprečja, recimo tiste porazdelitve, vidimo samo, da dobivamo neke naključne rezultate, naš cilj je pa, da ugotovimo, kje je zdaj povprečje, pa koliko natančno lahko to povprečje ocenimo. In ja, se pravi, kaj naredimo? No, čisto računalniško. Vzamemo milijon različnih meritev, od katerih vsaka meritev vsebuje, oziroma 5 milijon različnih množic, kjer vsaka množica vsebuje 100 različnih meritev. Okay? Se pravi, zmerimo mizo 100-krat in to 100-kratno meritev milijonkrat ponovimo. Dobimo 100 milijonov v tem primeru meritev. Ampak mi se bomo osredotočili zdaj samo iz vsake te meritve, te množice 100 meritev, bomo izračunali povprečje. Okay? In zdaj, enkrat bomo mogoče ful smolo imeli, pa bomo recimo vsakič premalo zmerili in bo naše povprečje premajhno. Mogoče bomo imeli včasih smolo, pa bomo vsakič preveč zmerili, pa bo naše povprečje preveliko. Ampak, če bomo ta postopek 100-kratnih meritev ponavljali, bomo pač enkrat imeli preveliko povprečje, enkrat premajhno povprečje, ampak v povprečju se bo pa te povprečje izpovprečilo. In se pravi, kaj imamo na ključ, poglejmo, se pravi, pričakovali bi, da če zmerimo 100 meritev, pa vzamemo njihovo Če vzamemo 100 meritev, bo njihovo povprečje, se pravi, te enakomerni porazdelitvi, bo njihovo povprečje polovica, oziroma lahko gledamo vsoto, se pravi, ne vem, da bomo gledali zdaj povprečje, mislim, saj vseeno, gledamo povprečje, gledamo vsoto, ampak recimo, da gledamo ne povprečje teh 100 meritev, ampak kar vsoto teh 100 meritev, no pač seveda, če delimo 100, dobimo povprečje potem. Ampak dobro, recimo, da delimo 100, dajmo deliti 100, da dobimo povprečje. In ja, ne, se pravi, to je zdaj milijon različnih meritev, milijon različnih setov meritev, od katerih je vsaka sestavljena iz 100 meritev, in za vsako od teh 100 meritev smo izračunali povprečje. In
Zdaj smo vsa ta povprečja pogledali, kako so porazdeljena. Se pravi, enkrat bomo dobili manjše povprečje, enkrat bomo dobili večje povprečje, ampak v povprečju bojo pa ta povprečja pol. To se pravi, toliko, kar bi pričakovali, da bojo. Ja, kaj nam to pove? To nam pove, da če mi vzamemo povprečje našega vzorca, to precej dobro opiše povprečje populacije. Namreč populacija v tem primeru je pač ta porazdelitev med 0 in 1. Naš vzorec je pač samo 100 meritev, ampak če vzamemo ful vzorcev, bo njihovo povprečje ta pravo povprečje. In to se mogoče zdaj zdi očitno, ampak bomo videli, da mogoče ni nujno, da je to očitno. Pa še to. Videli smo, da čeprav smo imeli na začetku enakomerno porazdelitev, se pravi praktično pravokotnik, smo tukaj dobili nekaj, kar fajn spominja na Gaussovo krivuljo. Se pravi, povprečja, če tudi so od nekih, povprečja meritev v teh primerih je bilo 100, ampak tudi če bi bilo 5 ali pa 10, povprečja meritev, ne glede na to, kakšne so te originalne spremenljivke porazdeljene, bojo povprečja večinoma porazdeljena po Gaussovih krivuljah. In to nam tudi nekaj drugega pove. Naše povprečje bo pristalo na tej krivulji za tako porazdelitvijo, kot jo tle vidimo približno. In tukaj sem pogledal zdaj še standardno deviacijo te krivulje, se pravi porazdelitve povprečij. In če pogledate 0,0289, zdaj če pogledamo porazdelitev enakomerno, standardna deviacija enakomerne porazdelitve je 0,288. Se pravi, zgleda, da je ta debelina te krivulje Gaussa lih 10-krat bolj ozek, 10-krat bolj skoncentriran okrog povprečne vrednosti, kakor tisti naš standardni odklon. Se pravi, lahko si mislimo, seveda to ni naključne, 10 je ravno koren iz 100, se pravi, velikost našega vzorca je bila 100, in zdaj, če bomo mi izračunali naše povprečje, smo lahko za eno sigmo oziroma za en standardni odklon tele krivulje prepričani, da bo naše povprečje dejansko tudi v bližini dejanskega povprečja. Naše povprečje bo enkrat tukaj, enkrat tukaj, enkrat tukaj, enkrat tukaj, enkrat bomo večje, enkrat bomo, če bi velikrat ponavljali iste meritve oziroma podobne meritve. Ne moramo biti prepričani, ko naredimo samo en vzorec, a je zdaj naše povprečje malo preveliko, a je malo premajhno. Ampak lahko pa rečemo to. Lahko smo prepričani, da zdaj bomo podali napako našega povprečja, se pravi, koliko smo prepričani, da oziroma kakšen je zdaj ta interval okrog našega povprečja, ki smo ga izračunali, v katerem pričakujemo, da bo ta pravo, se pravi populacijsko povprečje, to, kar mi računamo, je seveda vzorčno povprečje, se pravi povprečje vzorca, nas pa zanima povprečje populacije. In seveda lahko rečemo, kot smo tle videli, da je povprečje populacije za en standardni odvod originalne porazdelitve deljeno z koreni s številom meritev. To zdaj mogoče prije malo prej, kot bi mogli, ampak vseeno. Se pravi, ugotovili smo, mi naredimo vzorec na meritev in izračunamo zdaj, to so zdaj x1 do xn. x1, x2 do xn. In zdaj izračunamo naše povprečje vzorca, kolikor smo ga prej gor izračunali. Po tej formuli. In ta naš povprečje je zdaj dobra mera za dejansko povprečje populacije, ampak dejansko povprečje populacije, dajmo ga zmejemo znašti, bo pa,
recimo, da bo ležal na nekem intervalu med ta x povprečen minus sigma populacijsko, bomo spet označili, deljeno z korenom iz n, pa naš povprečen x minus plus, prav sigma p minus korenom iz n. Najsede število meritev. Se pravi, to je interval. Zdaj, ne moramo biti 100% prepričani, da je dejansko povprečje res v tem intervalu, ampak dejansko povprečje, to je populacijsko povprečje, tale mi, bo znotraj tega intervala v določeni količini primerov, v nekem dobrem procentu, se pravi, populacijsko povprečje bo znotraj tistega intervala, če bo naše vzorčno povprečje nekje na tem delu krivulje, se pravi, med eno sigmo gor pa eno sigmo dol. In glede na to, da je to Gaussovka, zato je dobro, ker veliko stvari odkole v verjetnosti pol na koncu ratejo Gaussovke. Pri Gaussovki velja tako, da je se pravi, en standardni odklon v eno in drugo smer pobere približno 68% vseh meritev. Se pravi, v 68% smo lahko prepričani, da bo dejansko povprečje populacije znotraj tega našega intervala. Ampak težavo imamo zaenkrat, zato ker ne vemo, koliko je populacijsko, ne vemo, koliko je tale sigma, ne vemo, koliko je sigma populacije. In zdaj je vprašanje, ali lahko sigmo populacije dobimo nekako iz tega, da zračunamo sigmo našega vzorca. Se pravi, standardno deviacijo, standardni odklon. In ja, izkaže se, da lahko dobimo približno oceno za standardni odklon populacije iz standardnega odklona vzorca, ampak z enim catchom. Namreč, če gremo naprej pogled, dajmo si pogledati še, kako to pri normalni deluje, ki je dosti bolj očitno. Imamo isto normalno kot prej, normalna z povprečjem 10, pa standardnim odklonom 1. Vzamemo spet milijonkrat meritev, milijonkrat 100 meritev. In za vsako od teh milijonih vzorcev pogledamo povprečje pa standardni odklon. In spet se nam povprečja teh vseh milijon meritev, milijon vzorcev, se nam porazdelijo spet po Gaussovi krivulji s povprečjem v 10. Se pravi, povprečje bo naše povprečje v povprečju populacije. In spet lahko vidimo, da debelina te naše Gaussovke je 0,01. Je to prav? Je to prav? Najbrž je prav. Ne, ni 0,1. Samo da spet izračunam. Ja, se pravi, približno 0,1 je tole, ne? Malo manj v resnici, ampak v dobrem približku 0,1. Kar je pa glih 10-krat manj, kot je bila debelina naše originalne porazdelitve. Se pravi, naša originalna porazdelitev je bila tole. Ker vidite, ima debelino 1. Lahko si pogledate 10, debelina je približno tle nekje in je tole 1, tole 1. V tem primeru je pa tole 0,1,0,1. In spet ta 10 je tukaj samo zato, ker smo mi vzeli 100 meritev v vsakem vzorcu in pač gre s korenom iz števila meritev. Ok, ja, zdaj pa naša naslednja naloga je pa oceniti standardni odklon celotne populacije iz standardnega odklona našega vzorca. In zato mogoče ste opazili, da ko smo računali standardni odklon, da smo v resnici izračunali tole količino znotraj, pa smo pa samo korenili. Ta količina znotraj je tudi, se reče, varianca, mogoče bom zdaj malo več v variancah govoril, ampak to je samo en izraz za pač to stvar na kvadrat. Sigma na kvadrat je varianca. In zdaj spet ponovimo isto stvar od prej, se pravi, vzamemo milijon ponovitev vzorcev po 5 iz enakomerne porazdelitve. Se pravi, naredimo 5 meritev, ki nam seveda porazdeljena po normalni porazdelitvi, in naredimo to milijonkrat. In zdaj za vsako od teh meritev zračunamo
standardni odklon po tisti formuli, ki sem jo prej povedal. Se pravi, kot bi imeli celo populacijo na voljo, se pravi po tej metodi. In dobimo tole. Zdaj, tukaj spet so ti standardni odkloni so porazdeljeni, ampak važno je povprečje, se pravi, kakšno je povprečje naših standardnih deviacij, izkaže se, ok, pa zdaj bi mogli to koreniti, lahko vzamemo kalkulator, pa korenimo to in dobimo koren iz 0,083333 je 0,2886, kar pa, če pogledamo tukaj, je v redu. Ok, to ni dobro. Namreč to, kar smo tle naredili, ne bi smeli biti prav. Dajmo še enkrat. Ok, zdaj smo pa mogoče dobili. Mislim, slabše, ampak boljše, ker bomo s tem pokazali, da to, kar smo specifično tle naredili, ni bilo dobro. Se pravi, povprečje naših standardnih odklonov po vseh različnih možnih vzorcih bomo dobili, da je koren iz 0,0. To je brezvezna številka, ki jo lahko ignorirate, ta graf je relativno brezvezen, ampak tale številka je pomembna, se pravi, to je povprečje naših standardnih deviacij, 0,06667 in je 0,258, se pravi, to je precej daleč stran od te številke, ki jo hočemo, 2886, 2887. Se pravi, če mi računamo standardne odklone naših vzorcev po formuli, ki smo jo napisali za populacijo, bomo dobili nekaj narobe. V povprečju, pač jasno, da če bi vzeli veliko vzorcev, bi mogli povprečje standardnih odklonov priti, standardni odklon populacije, ampak izkaže se, da ne pride. Ampak, če pa tukaj vzamemo namesto petke, ki smo računali deljeno z n, če vzamemo štirico, se pravi n-1, pa zalaufamo, pustimo, da laufa, ker je veliko podatkov, bomo pa ugotovili, da pa dobimo pravo povprečje. Se pravi, če bomo imeli vzorec in hočemo iz vzorca sklepati na standardno deviacijo celotne populacije, moramo v formulo za standardno deviacijo namesto 1 z n pisati 1 z n-1. Mogoče ste to že videli kdaj, da se tle n-1 piše. In običajno, mogoče niti ni pomembno, zato ker imamo velike vzorce, če imamo vzorc 100, je n-1,99, pa še pod korenom, to se skoraj ne pozna. Ampak, če imamo pa majhne populacije, je pa važen. Če imamo samo 2, je tole 1/2 ali pa 1 in to je razlika. In zato za standardni odklon, če hočemo o populaciji sklepati iz vzorca, uporabimo n-1. Upam, da sem to jasno povedal. In zdaj tukaj imam še en primer, ki je dosti bolj jasen, o pač normalni porazdelitvi. Isto je kot prej, ista porazdelitev imamo, se pravi, naša populacija je normalna porazdelitev, je normalno porazdeljena s povprečjem 10, standardno deviacijo 1, to so stvari, ki jih kao hočemo mi izračunati iz naših vzorcev, spet naredimo milijon različnih vzorcev po 5 meritev in gremo računati tako naivno kot prej, da pač vzamemo 1 z n v tisti formuli in čakamo, da nam zmelje. In dobimo, da je povprečje 0,8, povprečje standardnih deviacij vseh teh naših meritev je 0,8. To ni v redu. Če naše povprečje, mi hočemo, da naše povprečje, mislim, v redu je, če naša standardna deviacija enkrat malo prevelika, je to še v redu. Pa upamo, da je naslednjič malo premajhna, ampak če naredimo te meritve večkrat in večkrat in večkrat, hočemo, da se naša standardna deviacija približuje k
dejanski standardni deviaciji vzorca. In zato spet tukaj moramo vzeti n-1, ker smo imeli 5 elementov v vsakem vzorcu, zdaj tukaj delimo z 4 in potem bi zdaj naše skupno povprečje moglo biti 1. Zelo blizu 1, perfektno. Okay. To je to. In kaj smo zdaj pogruntali? To bomo pa zdaj napisali. Se pravi, imamo tale naš vzorec. In by the way, vse, kar sem do zdaj govoril, zares ni toliko pomembno. Sam za tiste, ki hočete malo globoko razumeti, ampak tole, kar bom zdaj povedal, je pa pač sam povzetek in je pomemben relativno. Se pravi, dobili smo, da je sigma od populacije, lahko jo približno ocenimo s tem, da od vzorca vzamemo, se pravi tukaj 1 z n-1, pa ta naša vsota odprej, se pravi I je 1 do n krat x I minus x prečna kvadrat. Takole. In zdaj smo v bistvu podali naša iskana vrednost je ta x. Naša iskana vrednost je mi. Kar smo mi najdeli je x in zdaj smo najdeli tudi nek način, kako iz našega vzorca oceniti okno, bi temu rekel, se pravi velikost intervala, na katerem smo za 68% prepričani, da naše dejansko populacijsko povprečje je. In tej številki, se pravi tole, dajmo za eno drugo barvo, črno, se pravi, polovički te širine tega intervala naše prepričanosti, kje se nahaja dejansko, okrog povprečja našega vzorca, kje se dejansko povprečje nahaja, temu rečemo absolutna napaka naše meritve. Mogoče se spomnite, kako ste v gimnaziji določali absolutno napako, ampak to je bolj proper way, kako se določa absolutno napako. In se pravi, izračunate povprečje in to je že dobra ocena za povprečje, ampak zdaj morate samo povedati, imate veliko meritev, izračunate povprečje teh meritev in to je zdaj že približno povprečje populacije in zdaj izračunate standardno deviacijo z tole formulo, da dobite približno oceno standardne deviacije cele populacije in zdaj še delite z korenom iz n, ker, kakor smo videli, je toliko ožja tista Gaussovka tam in to vam zdaj da oceno za absolutno napako. To zdaj je absolutna napaka. Absolutna napaka. Ok. Poznamo pa še, včasih nam pa pomaga relativna napaka, takole se z delto označi delta x, je pa pač sam absolutna napaka deljena z našo povprečno vrednostjo. In seveda, ko mi naredimo neko meritev, zapišemo recimo velikost mize, če ostanemo pri mizi, dolžina mize je, ne vem, 3,1 plus minus, ne vem, 0,2 metra. To je povprečje, naše vzorčno povprečje, to je ta zadeva, ki smo jo opravili tle, se pravi, tale zadeva. In še to, astronomi so včasih malo nedosledni pri tem, koliko decimalnih pa pomembnih mest podajo in zaokrožujejo zadeve. Stvar je v tem, če imate takole meritev, podate povprečje na toliko decimalnih mest, kolikor vam napaka nekako omejuje. Napako podate običajno na eno pomembno mesto in natančnost povprečja je toliko, kolikor vam pač ta napaka narekuje. Tukaj ne boste zdaj pisali še 3,1257, zato je napaka pač 0,2 in tokle je najbolj natančno, kolikor lahko napišete. Pri relativni napaki pa pač je podobno, rečemo L je enako 3,1 plus minus, ne,
Zdaj pa porečemo rečemo krat 1 plus minus ta relativna napaka, ki se pač določa, tako da rečemo 0,2 deljeno z 3,1. Da dobimo 6% po metru. Ja, in zdaj pridemo do točke, ko bomo uporabljali naše podatke o dolžini prstov, dolžini svinčnikov in bomo probali kaj izračunati iz tega. Da malo demonstriramo, kako se to uporablja v praksi. Da vidimo, kako ste kaj opisali. Ok, v redu. Decimalne pike, decimalne vejice, dajmo tole popraviti. S piko. Ok, pa tole lahko obrišemo, kar je luknje. Ok, povprečje, dajmo pogledati, kakšna je povprečna dolžina palca nas koliko 9, 10. Excel ima to ful dobro zrihtan, damo samo average. Pa nam izračuna 6,6 cm dolžina palca, super. Dolžina kazalca. Average, mogoče tle tudi dokumentacija piše. Ja, no, skratka, povprečje, to upam, da vsi znamo računati. Dolžina kazalca, upam, da bo daljša v povprečju. Ja, je daljša, za 2 cm daljša, v redu. In dolžina svinčnika, povprečju naša, average je 15 cm. V redu. Zdaj pa standardna deviacija, ne. Zdaj bomo pa rekli, tlele je stdev. Aha, no vidite, tukaj vam že Excel tudi sam predlaga dve možni standardni deviaciji. Ena je standard deviation of an entire population, standard deviation of sample. In to je tudi jasno, če imate celotno populacijo na voljo, zdaj, pri nas je vse, mi se lahko zmislimo, kaj je celotna populacija, ampak recimo, da je celotna populacija vsi astronomi v Sloveniji ali pa na svetu. No, skratka, mi smo samo vzorci. Rečemo, da bomo vzeli tole kot standardno deviacijo vzorca. Zanima nas pa območje B4 do B13. Pameten je, točno to hočemo. In dobimo, da je pol. Se pravi, fina pamet, se kaj bom naredil. Pravim nič tipkati. Skratka, to je tista formula, ki smo jo prepovedali z n-1 v imenovalcu. Ampak ta stvar še ni napaka, mislim, z delta x od te količine. Ker mi moramo zdaj to zadevo še deliti z številom meritev pod korenom. To je ta del, ko smo rekli, ki ga imamo. Tole, mi smo zdaj sigma p zračunali, zdaj pa moramo za dejansko napako še deliti s korenom iz števila meritev. In ki imamo to tlele. In se pravi, dejanska napaka bo enaka, zdaj bomo pa rekli tole, deljeno z square root od, koliko pa jih je, 10, od 10. In dejanska naša napaka je 0,2, pač če zaokrožimo na eno pomembno mesto, se pravi, dejanska dolžina palca nas, oziroma ne, tako, lahko rečemo, da zdaj lahko samo iz naših podatkov sklepamo, da je povprečna dolžina palca slovenskega astronoma 6,6 cm plus minus 0,2 cm. Ok, zdaj tukaj imamo seveda določene omejitve, mi smo vsi relativno mladi, pa mogoče povprečen astronom ni glih, ne vem, 18 let star, tako da mogoče imajo povprečen astronom vseeno malo daljši prst kot tokle, kot smo zračunali, ampak point je dokazan, ne. In tukaj spet isto stvar naredimo, vzamemo, kar ve, kaj hočem narediti, isto stvar kot prej, in tukaj naredim isto stvar kot prej. Se pravi, povprečna dolžina svinčnika slovenskega astronoma, ki je star približno 18 let, je
15,3 cm plus minus 9 mm. In tukaj spet 8,7 moramo zaokrožiti na toliko pomembnih mest, oziroma na toliko mest, na tako mesto, da nam pač omejuje naša napaka. Napaka je 0,6, dolžina kazalca bo potem 8,7 plus minus 0,6 cm. Ok, zdaj bi pa mi radi, zdaj imamo mi več količin, ki imajo vse te količine napake in bi radi mi seštevali, pa odštevali, pa množili, pa delili te količine. To ste se vse učili v srednji šoli seveda. Če imamo seštevanje dveh količin, vzamemo absolutne napake, seštejemo absolutne napake in je to absolutna napaka vsote. Če odštevamo dve količini, tudi seštejemo absolutne napake. Če množimo dve količini, potem seštevamo relativne napake in če delimo dve količini, tudi seštevamo relativne napake. Ja, nič, pa preverimo, kako je s tem kaj, ne. Vzemimo našo novo spremenljivko. Dolžina palca plus dolžina svinčnika. Dajmo reči, dolžina palca plus dolžina kazalca v centimetrih. Spet za slovenske astronome stare okrog 18 let. Zdaj nas pa zanima, okej, zdaj imamo to priložnost, da lahko izračunamo dejansko te stvari, ne. Se pravi, pogledamo, koliko je, recimo sum od teh dveh zadevšin. In to zdaj vsota dolžine palca in kazalca od prve osebe in takole dobimo vsote dolžin palca in kazalca vseh oseb. In spet lahko izračunamo, kar je average F4 do F14. Ne, tukaj sem eno vrstico preveč tam vzel. Tule zdaj, average od F4 do F13. Tole je povprečje, jasno, mora biti isto kot vsota teh dveh povprečij, lahko se preverimo. 6,6 plus 8,67 je točno enako 15,27. Se pravi, povprečja se lepo seštevajo. Super, super, super. Zdaj pa poglejmo še, zdaj bomo pa vzeli ST del po vzorcu od, isto stvar, ne, tele zadeve. Pa spet vzeli tole stvar, pa delili z square, postopek je isti kot za prejšnje stolpce in dobimo tole napako, absolutno napako. In zdaj poglejmo, če to dejansko se zide, ne, se pravi 0,18 plus 0,61, ja, viš dejansko je relativna napaka, praktično vsota, ne, sorry, absolutna napaka, praktično vsota absolutnih napak teh dveh spremenljivk. Izgleda, kot da smo se v srednji šoli pravilno učili. Se pravi, dajmo prej zares, dajmo samo zapisati, ja, pa je vsota teh dveh, ta plus ta, plus ta. Okej, ni čist, ampak zelo blizu, 2%, mislim. Relativno blizu, recimo. Ampak mogoče je pomembno to, da je tale vsota vseeno malo manj kot tole. Ampak, si mi rekel človek, 0,77, 0,80. To itak napaka, zdaj govorimo o napake, to je malo, ampak isti red, recimo, smo dobili, če smo šli dejansko vse računati, koliko je zdaj naša napaka vsote palca in kazalca, in če bi pač samo sešteli te dve napaki. Okej, zdaj pa, da dokončam svoj point, je pa poglejmo zdaj dolžino palca plus dolžino svinčnika. Bomo spet isto naredili. Tale plus tale. Ja, tale plus tale. Če bi rajš, ne, dajmo rajš dolžino kazalca, bo boljše. Bomo rajš dolžino kazalca vzeli. Dolžina kazalca. Ok, se pravi, vzamemo tale plus
ne, tale plus tale. Ok. In zdaj pogledamo, kako je zdaj z dolžino kazalca in svinčnika za slovenske astronome. Spet bomo vzeli average od tega, pa spet bomo vzeli stdev po samplu od tega. In spet bomo delili to s korenom iz 10. Ena cela 26. Ja, zdaj pa poglejmo, kaj pa, če bi samo sešteli tele dve zadevi, tele dve napaki, absolutni, od dolžine kazalca pa dolžine svinčnika. Rečemo, ja, je pa tale plus tale. 1,5. Zdaj smo pa kar konkretno fali. Mislim, da si ta zadnjo meritev zgrešil. Ok, čakaj. Se pravi, tole je povprečje, to ni ta zadnja meritev. Katero meritev, ali lahko poveš številko kvadratka? Zdaj nisem ziher, zato ker nismo označevali zdaj kle, kaj je povprečje, pa kaj ni. Ja, ok, bom zdaj napisal. Povprečje, pa stdev, pa del, pa to absolutna napaka. Takole. Se pravi, označen bi mogel imeti od H4 do H13. A imam H4 do H13, ja. H4 do H13. Ja, meni zgleda, da je v redu. Poj si pa meni sam zdel tako, kot so bile take cifre, sorry. Ok, no, point tukaj je, da zdaj smo pa, če bi seštevali dejanske napake, bi dobili malo preveliko vrednost napake. Mislim, zdaj, načeloma s tem ni nič slabega, boljš prevelika vrednost kot premajhna, ampak vseeno se trudimo čim bolj zmanjšati napako, ne, to je glavni cilj. Kaj pa, če probamo, namesto tega, da bi seštevali te dve vrednosti, kaj pa, če bi seštevali kvadrate pa korena? Square root, se pravi koren iz ta na kvadrat plus ta na kvadrat. Kaj zdaj dobimo? Ok, ja, ok, niti ni to bližji. Delimo se, da je bližji. Bo pomagal mojemu pointu zdaj. 0,16, bližji je, definitivno bližji. No, skratka, prišli smo do sklepa, če imamo palec pa kazalec, kar dobro deluje to, ker vzamemo vsoti napak. Če imamo pa kazalec pa svinčnik, pa to fest ne deluje. A bi kdo ugibal, razen Vida, ki ve odgovor, a kdo, ki ne ve odgovora, sum, kaj je zdaj tukaj težava? Ok, pa a kdo ve odgovor, pa ga lahko sam pove? Mogoče to, da dolžine, ki jih merimo pri dolžini svinčnika, so tako dvakrat daljše, kakor pri kazalcu? Ker ni isti velikostni red. Ja, mogoče to malo vpliva, ampak sem se potrudil, da sta kazalec pa ja, ja, mogoče verjetno en majhen delež, ja, ampak ni pa to glavna stvar. Ok. Stvar je v tem, da stvar je v eni besedi, ki boste mogoče prvič zdaj slišali, da se reče korelacija. Namreč dolžina palca pa dolžina kazalca sta zelo korelirani, zelo odvisni druga od druge. Če imaš dolg palec, imaš zelo verjetno tudi dolg kazalec. Medtem ko dolžina kazalca pa dolžina svinčnika sta pa popolnoma neodvisni, se pravi, ok, mogoče sta rahlo odvisni,
ker če imaš recimo dolge prste, pol mogoče imaš daljše svinčnike, ne vem. Ampak recimo, da je dolžina svinčnika pa dolžina kazalca sta praktično neodvisni, medtem ko dolžina palca pa dolžina kazalca sta pa pač očitno odvisni, ne? In to zelo, pač, če imaš daljši palc, imaš daljši kazalec, očitno. In tukaj tukaj bo zdaj stvar, se pravi, če imamo korelirane spremenljivke, se pravi odvisne, in to tako pozitivno, se pravi, en je daljši, drugi je daljši, potem je popolnoma dovolj, da sam seštevamo absolutne napake in pri množenju potem seštevamo relativne napake. Če imamo pa dve neodvisni spremenljivki, je pa bolj natančno, da seštevamo kvadrate napak, pač potem korenimo, se pravi, da po neki Pitagori to delamo. In v resnici v astronomiji v nalogah bo večina stvari neodvisnih. Če so neodvisne, so lepe poj. Če so odvisne, poj običajno niso čisto odvisne in poj v bistvu ne veš, kaj bi sploh naredil. Ampak načeloma ne boste prišli do primera, ko bi imeli neko srednjo odvisnost, ali boste čisto odvisni, se pravi, tako kot je očitno palc pa kazalec, tukaj se je zelo dobro nam sešlo, ali boste pač popolnoma neodvisni. Pač ne vem, neodvisni spremenljivki sta vreme jutr pa barva vašega svinčnika. Popolnoma neodvisno, ne. In očitno dolžina svinčnika pa dolžina kazalca vsaj nista čisto neodvisni, ker če ne bi po kvadratih mogli pravilno dobiti. Se pravi, sta malo korelirani, ampak ne pretirano. Če bi res gledali, ne vem, če bi res vzeli dve popolnoma neodvisni spremenljivki, se pravi, dajmo si še kaj takega zmisliti, ne vem, število zvezd, ne vem, na določeni kvadratni kotni sekundi pa število strani v prvi knjigi na vaši levi, potem bi mogli pač seštevati kvadrate. No, in dajmo samo to zapisati. Res grdo pišem, tako da ne upam preveč pisati. Ampak to je tudi v zapiskih potem, se pravi, če imamo korelirani spremenljivki, potem pač je samo delta x plus delta y bo isto kot delta x plus y. Isto bo z relativnimi napakami. Bomo pa neodvisni, spremenljivki, imamo pa, da je delta od x plus y na kvadrat enako delta x na kvadrat plus delta y na kvadrat. In isto bo veljalo za relativne napake. Večinokrat bo tale za uporabljati. Ampak zdaj se upam, da približno, vsaj tako ste videli, kaj je razlika med eno in drugo. To so bile zdaj ta težke teme, zdaj pa gremo na lažje teme. Ampak kdo kakšno vprašanje glede tega še? Ne? Ok. Škatla z brki. Dobro, aha. Tole zdaj to bo čisto na kratko, verjamem, da večina že pozna te stvari. Stvari, ki jih delamo zdaj, če imamo neko takole množico meritev, pa če je lepa. Kako predstavimo meritve? Ena opcija je z grafom, druga opcija je pa, če imamo samo tako eno dimenzijo, imamo dveh različnih spremenljivk, je pa pač, da preprosto narišemo tole škatlo z brki, ki nam zelo lepo pove, kako so porazdeljeni ti podatki. In zdaj, če imamo takole podatke, lahko o njih povemo marsikaj. Mogoče najprej ena taka stvar, če so diskretni, te izgleda, da so diskretni, ne, so lahko samo cela števila, lahko povemo modus. Modus, to je v bistvu tisti element, ki se največkrat ponovi med meritvami. V tem primeru bi bil to 9, ki se trikrat ponovi. Se pravi, modus je samo največja pojavitev, ne, element z največjo pojavitvijo. Potem seveda lahko bi računali povprečje. Ampak včasih nam povprečje ni všeč, mislim, načeloma, ko računamo tako z meritvami in to je povprečje super dobro, ampak včasih nam pa ni všeč, zato ker je povprečje zelo občutljivo na kakšne take
ubežnike, to je prav tehničen izraz, se pravi, na kakšne meritve, ki so tako ekstra daleč stran. In včasih bi rabili kakšno malo bolj robustno mero, da nam pove približno sredino naših podatkov. In to je mediana, dajmo tukaj napisati. Modus je 9, označite za MO. Pa imamo mediana, to je ME. Je pa, se pravi, povprečje je samo, da ne vzameš vsoto pa deliš z N. Mediana je pa pač tisto število, od katerega je pol podatkov večjih, pol pa manjših. In kako to določimo? Ja, najprej je treba urediti po vrst, se pravi, imamo 1, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 10. Upam, da sem če razrešil. 9, 9, 9, 10, 10. In mediana bo tisto število, od katerega je pol večjih pa pol manjših. Se pravi, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12 podatkov, se pravi po 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, se pravi med 7 pa 8 bo mediana. In če takole med dvema podatkoma vzamemo samo povprečje med tema dvema, se pravi mediana je 7,5. Okay? Se pravi, pol od 7 pa pol jih je večjih, mislim od 7 pa pol je pol podatkov večjih, pol podatkov pa manjših. In zdaj potem pogledamo še ene zadeve, ki se jim reče kvartili. To nam pa pač razdeli podatke na 4 enaka približno območja. In to je samo tako, da pač drugi kvartil je itak mediana. Prvi kvartil je mediana prve polovice podatkov, tretji kvartil je pa mediana druge polovice podatkov. Se pravi, če tečo vzeti, tlele vmes je mediana, pol vzamemo od tehleh podatkov, vzamemo spet mediano, bo 3, med 2 pa 4, pa med temi podatki pogledamo, to bo prvi kvartil, Q1 se označi, med temi podatki bo pa tle, to je pa na 9, je pa Q3. Tako. Mediana pa se lahko označi Q2 kot drugi kvartil ali pa pač ME. In pa lahko še pogledamo, naš maksimum je seveda 10, naš minimum je 1 in ko imamo vse te podatke zbrane, lahko narišemo škatlo z brki. In to pač ni nič, mislim, razen tega, da se smešno sliši, je pač to samo naredimo pravokotnik med prvim pa tretjim kvartilom. By the way, temu razdalji med prvim pa tretjim kvartilom se reče tudi medčetrtinski razmik, je tudi neke sorte mera za razpršenost ali pa interkvartilni rang se tudi reče. So bolj take robustne mere, ampak so bolj na približen. Se pravi, v tem primeru bi bila kaj med 3,5 pa 9 je 5,5. Zdaj to ni čisto enako standardni deviaciji, ampak približno nekje tam pa bi bilo. Se pravi, naredimo škatlo, se pravi pravokotnik z končnima stranicama tam, ki sta prvi pa tretji kvartil, pa še eno črto naredimo tam, ki je mediana, potem pa take brke ven razširimo do minimuma pa maksimuma. Zdaj, če imamo kakšen tako ekstra daleč stran podatek, če bi imeli tle, ne vem, še eno stotko zraven, pol une stotke glih ne bi upoštevali tle pri teh brkih, ampak bi ga samo tako kot eno pico tle še zraven ven napisati, temu se reče osamelec ali pa ubežnik, odvisno sprašujete fizike ali matematike. To ni pomembno, to je samo botanika, kako se imenujejo stvari. To je to, po mojem, nisem mislil več, kaj škatlo z brki povedati, sam še preverim. Ne, ok. Zdaj pa, ima kdo glede tega kakšno vprašanje? Jaz imam odprl vprašanje, ko sem imel tiste dolžine svinčnika pa to. Ja, ok. Ko smo šli računati, smo zračunali, se pravi, standardno deviacijo vzorca, potem smo pa rekli, da to velja kar za populacijo. Ne bi mogli potem... Ja, ne, saj smo vzeli standardno deviacijo vzorca, ne, STD A
se pravi, smo vzeli standardno deviacijo vsega tega, ampak potem smo pa še vse to standardno deviacijo smo še delili z korenom iz 10, ker je 10 meritev bilo. Aha, v redu. Se pravi, smo zmanjšali še za tisto, če je bilo več meritev, bi jasno bili bolj prepričani, da smo v bližini pravega povprečja. Hvala. Ok, kje smo ostali? Ja. To bi bilo to. Od škatle z brki. Gremo naprej. Večkrat se nam pa zdaj zgodi, da, mislim, tu je škatla z brki bolj eksotičen primer, bolj pogosto se nam zgodi, da imamo podatke, ki so odvisni od nekako dveh spremenljivk, ali pa tako, no, da imamo eno spremenljivko in potem drugo spremenljivko, ki je od te prve odvisna, ne. Pač odvisnost hitrosti od časa, odvisnost magnitude od izseva, milijon različnih odvisnosti je, ne. In če imamo tako vrsto odvisnost, pa imamo seveda podatke za obe spremenljivki podatke, pa seveda, če vemo, kateri pašejo h katerim, lahko to narišemo na graf, tako kot ste verjamem že velikokrat naredili. In zdaj vprašanje, mislim, velikokrat pri grafu delamo tako, da podatki pridejo v obliki nekega linearnega trenda. In zdaj, kako do linearnega trenda priti, bom malo kasneje govoril, ampak recimo, da imamo že podatke, ki so približno v nekem linearnem trendu. Vprašanje je, kako določiti ta trend, ne. Ko imamo podatke, običajno imate milimetrski papir, boste imeli na tekmovanju, ne. Narišete podatke, okej, zdaj, kaj velja pri risanju grafov, ene par stvari za povedati. Ko imate milimetrski papir, potrudite se, da so jasno, vse stvari morajo biti lepo označene, os mora imeti naslov, mora imeti enote, obe osi, jasno, morajo imeti tele seveda številke napisane na osi, lahko imate neke premike osi, ki jih pol pač narišete, če imamo primer. Da je takole 100 pa 101 recimo, pa tule imamo, ne vem, 0, 1, 2, če imate takole podatke, pol lahko os narišete takole malo prekinjeno, da se ve, da pač tule manjka malo, pa pol imate seveda os y pa enote, karkoli pač že so sekunde, pol imate, čeprav ne vem, katera enota z y se meri v sekundah, ajde, recimo moč v vatih, se pravi, ime osi, enote, naslov grafa, kaj še rabite, podatki načeloma podatkov ne boste imeli podanih z napakami, da bi zdaj še vsak podatek bil obremenjen z napako, tako da onih error barsov gor, kako se error bar sploh po slovensko reče, upam, da vsi veste, o čem govorim, se pravi, teh zadev ne rabite risati, ne boste rabili risati, ampak no, približno tako izgledajo. Pazite, da ko imate milimetrski papir, probajte ga čim bolj izrabiti, zdaj ne čisto do roba risati, ampak probajte vseeno tako graf narisati, pa tudi vsi tako oblikovati in razpone tako naštimati, da bojo vaši podatki čez vsaj, ne vem, polovico vašega prostora oziroma lista prišli, da se ne bo zgodilo kaj takega, da bi imeli, se to treba malo razmišljati, ko graf rišete, da ne boste takole narisali graf, lepo čez cel list, in pol boste ugotovili, da imate takole podatke. To je brez veze. Probajte pač razpone tako narediti, da boste imeli podatke, kar se da lepo čez in čez čim večjo površino. Ja, in zdaj, ko imamo enkrat podatke narisane, to naj bojo čim lepše, tanke, majhne točke, kako zdaj mi ocenimo ta trend, kako zdaj to linearnost ocenimo, ne. To naredimo tako, da preprosto, ko imamo podatke,
In to je največji štos pri vsem tem, narišemo premico čez. In to je pač najboljša stvar, ki se jo da s svinčnikom pa papirjem, pa brez kakšnega fancy orodja narediti. In v resnici sploh ni tako slabo. Ko boste potegnili premico čez, pazite, da jo potegnete res od začetka do konca, lahko še malo čez, tako da se čim bolj prilagaja, da čim manj podatkov odstopa gor in dol, levo in desno. Pa še to, ne se truditi premice potegniti skozi kjerokoli specifično točko. Sam tako nauči, v bistvu še bolj idealno je, če sama premica sploh ne gre čez nobeno točko, ampak lepo zaobide vse. Lahko ljudi se vidi naključno čez kakšno, ampak to je važno, da si ne izberete ene točke pa okrog tiste točke. Sem tako nekam po sredini, čim bolj po občutku. In zdaj, ko s premico narišete, izgleda pač nekaj takega in lahko zračunate njen naklon. Njen naklon pa zračunate spet tako, vzamete dve točki na premici in pazite, to ne smeta biti dve točki, ki sta že med vašimi podatki. To morata biti dve novi točki, ki ležita na premici. V tem primeru recimo, da izberemo, pa naj boste čim bolj daleč, izberemo recimo tole točko, pa tole točko. Najboljše je, če sta te dve točki tako nekaj lepo na mreži, da ne rabite ful preračunavati, kakšne sta točno koordinate. Tle imamo, kaj imamo, x1, y1, pa tle dol imamo x2, y2. In naklon zračunamo kot, se pravi, imamo y1 minus y2 ravno z x1 minus x2. To upam, da ste že vsi videli, da je to formulo, to je pač linearna funkcija. In včasih še splača potegniti tlele do presečišča z x osjo in odčitati tudi tole točko. Se pravi, kje vaša premica seka x os. Y os. In to vam bo dalo tudi začetno vrednost. Zdaj pa vprašanje, kako ocenite napako začetne vrednosti pa napako tega koeficienta. Postopek je sledeč. Okrog te vaše idealne premice narišete paralelogram. Se pravi, to vašo premico dvignete malo gor pa malo dol in sicer toliko širok, na vsako stran enak, da bo zunaj njega padel približno 1/3 točk. Zakaj 1/3? To je pri tistem Gaussu bilo, ker načeloma so malo gaussovsko razporejene, ki jih je dosti. In pri Gaussu je tako, da znotraj ene sigme na vsako stran, se pravi znotraj ene standardne deviacije, pade glih 2/3 vseh meritev, se pravi, ven pade 1/3. Se pravi, to premico gor pa dol, to potegnete, da vam ven pade samo še 1/3 točk. In potem dobite ta paralelogram, ki mu samo diagonale povežete in izračunate koeficienta teh dveh koeficienta teh dveh diagonal. In pogledate še, kje te dve diagonale sekata y os in tam, ko y os sekata, s tem dobite nek razpon začetne vrednosti in ko izračunate koeficienta teh dveh naklonov diagonal, dobite razpon k-ja in z tega pa lahko izračunate absolutno napako. V tem primeru ni treba nič več deliti s korenom iz n, tukaj imate pa samo pogledate, recimo, kje je najbolj oddaljena in rečete k plus minus to, kakor ena od tistih dveh najbolj odstopa. Okej, a to je bilo razumljivo? Ok, in dejansko vaš cilj je, da dobite linearno premico, ker ne bo se vedno zgodilo, da boste dobili linearno stvar. Lahko imate neko potenčno odvisnost, lahko imate neko algoritemsko odvisnost, lahko imate neko druge sorte eksponentno odvisnost, karkoli. In vaš cilj je vedno, da malo razmislite, kako lahko drugače zapišete podatke oziroma kako lahko zmanipulirate podatke na ta način, da boste dobili neke sorte linearno odvisnost. In to bom demonstriral na tem primeru, se pravi, potenčne eksponentne funkcije. Pač imamo neko odvisnost med x-om pa y-om, kjer je pač y odvisen od eksponenta x-a. In to jasno ni nobena premica, mislim, računalnik bi jasno znal fitati tle gor tisto eksponentno krivuljo, samo mi smo računalnik, mi znamo sam z ravnilom sam ravno črto in cilj je, da mi dobimo nek ravno črto in potem iz tistih parametrov ravne črte preračunavamo parametre te eksponentne funkcije.
Ja, in kaj naredimo, če imamo eksponent, se nam splača pol logaritmirati, če imamo potence, se nam splača pač ta prav koren vzeti. Skratka, mi imamo takole, y je y0 krat 1x deljeno z x0, ne. Mi bi ratali, da je nekaj enako nekaj plus nekaj krat nekaj. Ok, skratka, linearno premico bi rabili. Dajmo tole deliti z y0 pa logaritmirati se, dobimo naravni logaritem od y z y0 je enako x deljeno z x0. Super, se pravi, zdaj pa imamo to linearno odvisnost, ne. Če namesto y plotamo naravni logaritem od y, pa potem x na drugo stran, pol pa bomo dobili linearno odvisnost, še več, ne samo linearno, ampak celo proporcionalno, se pravi, nobenega prostega člena ne bomo imeli. Kaj sem jaz naredil? To ni v redu. Ja, ne, v redu je. Ne bomo dobili, ja, na linearno, če to lahko zapišemo kot naravni logaritem od y minus naravni logaritem ln od y0 je enako 1 z x0 krat x. Zdaj lahko vidite, da je naravni logaritem od y je enako 1 z x0 krat x plus naravni logaritem od y0. Se pravi, imamo tako kot k krat x plus n, ne? Se pravi, klasična linearna funkcija. Tiste podatke, se pravi, zdaj imamo te podatke v y, pač naredite samo eno stolpec v tabeli, ker pogledate naravni logaritem od y, to lahko v kalkulator vstavite, in potem plotate, se pravi, naravni logaritem od y proti x-u in kakor vidite, dobite premico, fitate, mislim, približno neko linearno odvisnost, fitate premico gor, odčitate začetno vrednost, naklon in dobite tole vrednost pa tole vrednost. Načeloma nič kompliciranega, najbolj komplicirana stvar je, da pogruntate, kako tle to linearno zvezo dobiti. In bomo pol delali en primer, ki pač bo neka linearizacija za narediti. Ja. To je to. Ima kdo kakšno vprašanje glede teh stvari, od linearizacije pa grafov? Ne? Ok, pa bomo pa še na hitro, to zdaj malo nepovezan z vsem, ampak bomo še o Poissonnovi porazdelitvi nekaj čisto malega rekli, zato ker bo, ne vem, zdi se mi, da pa še približno nekako v ta kontekst obdelave podatkov, pa meritev, pa napak, pa takih stvari. Poissonnova porazdelitev, kaj je to? To je, predstavljajte si takole, vzemite en deževen dan, pa en veder in ga postavite na dež. In štejte število kapljic, ki padejo v ta vedro vsako sekundo. Okay? Eno sekundo bo padlo, ne vem, bo padlo 10 kapljic, eno bo padlo, ne vem, 15 kapljic, eno bo padlo malo več, malo manj, malo več, malo manj. Kakor vidite, je to diskretna porazdelitev, zato ker število kapljic je pač lahko samo celo število, oziroma naravno število, oziroma ne negativno celo število. In se pravi, samo neke določene vrednosti, ne more biti karkoli vmes, kapljic, ne more 1,5 kapljice biti. No, skratka, ko imamo eno tako stvar, ko imamo praktično neskončno zalogo kapljic, jasno iz neba je praktično neskončna zaloga, in imamo neko povprečje, se pravi, v vedro nam pade v povprečju, ne vem, če bi gledali na sekundo, ne vem, 10 kapljic, ampak seveda, kakšno sekundo bo malo več kapljic padlo, kakšno sekundo bo malo manj kapljic padlo. Pa seveda, če so te kapljice čisto neodvisne, se pravi, to, kdaj ena pade, je čisto neodvisno, kdaj druga pade, seveda te kapljice so neodvisne, potem dobimo Poissonnovo porazdelitev. Zdaj, kako izgleda, niti ni toliko važno, da imam sicer en primer, za vizualizacijo, ampak to res ni pomembno. Kar je pomembno je, da Poissonnovi porazdelitvi sledi tudi število fotonov, ki pade na naš senzor iz neke zvezde. Zdaj Poissonnova porazdelitev, to je zdaj verjetnost, da pade toliko pa toliko kapljic v naš veder, če je povprečje, ne vem, 5,3 na sekundo.
In seveda, če je povprečje 15 na sekundo, je seveda najverjetneje bo 15 kapljic padlo, ampak z neko verjetnostjo bo tudi, ne vem, samo 10 kapljic padlo ali pa 20 kapljic padlo. In seveda, zelo majhna verjetnost je, da bojo samo 3 kapljice padle, pa zelo majhna verjetnost je, da bo 40 kapljic padlo, ampak tako približno nekako izgleda. Kaj je pomembno pri tem? Pomembno pri tem je napaka. Kako bi zdaj to najboljše razložil? Mi recimo, bom čisto na konkretnem primeru povedal, mi recimo merimo eno svetlost ene zvezde in bi jo radi z neko natančnostjo zmerili. Ampak težava je, ker zdaj iz te zvezde letijo fotoni k nam. In zdaj mi ne moramo nikoli zares vedeti, smo imeli samo ful sreče, ali smole, kako gledate, pa je ful fotonov v tisti sekundi ali tisti minuti, ki smo pač jih gledali, padli k nam, ali je malo, ali je premalo. Pač ne moramo biti prepričani, koliko je zdaj, mislim, mi lahko naredimo eno meritev, to je zdaj kao naš vzorec, in zdaj vprašanje je, koliko smo lahko prepričani o tem, koliko je pa dejansko povprečje. Mi naredimo meritev, tukaj recimo zmerimo 20 kapljic, samo zdaj, koliko smo pa lahko prepričani, koliko je zdaj daleč naše, mislim, koliko širok naj bo ta naš interval, v katerem rečemo, dobro, zdaj smo pa koliko toliko prepričani, da v tem intervalu je pa dejansko pravo povprečje. In izkaže se, da za povsodno porazdelitev velja, da vzamemo kar koren iz n. Se pravi, mi zmerimo 20 kapljic, naš ta okvir, se pravi absolutna napaka, oziroma standardna deviacija, v tem primeru za povsodno porazdelitev, je kar koren iz povprečja. Se pravi, tisto, kar zmerimo, se pravi, mi zmerimo n, naredimo n meritev in o tem, da je to dejansko povprečje, smo prepričani za koren iz n. Zakaj to govorim? Ja, ok, se pravi, recimo hočemo zmeriti svetlost zvezde, koliko časa moramo mi dejansko meriti, koliko časa moramo mi nabirati fotone, zato da bomo lahko z neko gostovostjo trdili, koliko je ta zvezda svetla. Namreč, absolutna napaka se seveda povečuje z n-jem, se pravi, večji kot je n, manj smo sigurni, koliko daleč je dejansko povprečje, ampak relativna napaka, če gledate, je pa v resnici, moramo deliti tole absolutno napako z n-jem, dobimo pa 1 koren iz n. Se pravi, relativna napaka pa pada, se pravi, relativno smo vedno bolj in bolj prepričani, več kot podatkov zbiramo, večji kot je naš vzorec, več fotonov kot zberemo, bolj smo prepričani, da je to dejansko relativno naš povprečje. Absolutno se bo napaka povečevala. Ampak običajno nas relativne napake zanimajo v tem primeru. Ja, ena naloga je, ki jo imam preštimano za vsak slučaj, če bo preveč časa ostalo, ampak mislim, tale povsod je itak bolj tako za zraven, čisto nujno, da ga vsi poštekate, ampak vsem kdo kakšno vprašanje glede tega povsod. Dobro. Zdaj si bomo pogledali eno nalogo iz obdelave podatkov. Tipično, kako bi izgledala, ta je sicer kar težka, eni jo morebiti že poznate. Zdaj, težava pri nalogah z obdelavo podatkov je, da so običajno precej dolge, naporne za računati. Bodite spretni s kalkulatorjem, mislim, da kalkulator lahko uporabljate te neprogramabilne, ampak tudi neprogramabilni kalkulatorji imajo veliko funkcij noter od obdelave, se pravi, znajo računati standardne odvode povprečja, znajo tudi, kakšni znajo tudi fitati premice, če jih znate dobro uporabljati. Malo priporočam, da se spoznate s svojim kalkulatorjem, če se še niste, da boste znali na hitro večje količine podatkov obdelati. Mislim, vse običajno ni tako, da bi morali imeti 100 podatkov, ampak 10-krat isto stvar vtipkavati v kalkulator se pa lahko zgodi, da bo treba. Mislim, tale je bila kar težka, ker je bilo veliko stvari za narediti. Ampak, čez sam astronomski del te naloge bomo zelo hitro preskočili, mislim, pač nekaj astronomski razmislek je za narediti, pa nekaj za poračunati, ampak bolj je važno, kaj bolj na koncu naredimo s tistimi preračunanimi podatki.
Se pravi, naloga je taka, da imamo nek radar na ekvatorju, ki meri en asteroid v orbiti, mislim, da je na ekvatorialni orbiti, in ta asteroid kroži po neki elipsi. In zdaj ta radar gleda, koliko daleč je ta satelit od radarja, pa koliko visok nad obzorjem je. In naredi 12 meritev v presledkih po 500 sekund. In zdaj naloga je, da zračunamo veliko polos satelita in še ocenimo maso Zemlje. Zdaj, pri nalogah s podatki je velikokrat tako, da se v resnici da odgovor dobiti iz enega samega ali pa iz dveh podatkov. Zato, ker tehnično, če imate vi premico, je dosti, da vzamete 2 točki, pa dobite naklon premice. Ampak tega nikoli ne delate, sploh če imate veliko podatkov, zato ker v tem primeru je cilj, da vi za vse podatke izračunate vaše količine, dobite tisto vašo premico ven, ampak tisti podatki bodo razpršeni okoli premice in vzamete neko povprečje, mislim to best fit, najboljše prileganje, in potem s tisto premico seveda ocenite tudi napako in tako naprej. Zdaj, kdor še ni videl te naloge, zdaj vas sprašujem, kaj bi tukaj sploh, mislim, očitno lahko dobimo razdaljo do satelita, mislim, do asteroida kar enostavno, kakšne druge stvari se tudi mogoče da. Kaj bi tukaj sploh mi risali na graf? A ima kdo kakšno idejo? Kje smo tukaj? Pa bi kar bi koga poklical. A se kdo javil, da bi kaj rekel? Ali pa kdo kaj že rešil to nalogo? Ne, okej, prav. Ja, pač lahko izračunaš hitrosti na majhnih odsekih in pol nekaj z energijo. Lahko izračunamo hitrosti. Dobiš neko enačbo za energijo. Tako točno. Se pravi, mi imamo, na nek način imamo podane razdalje do asteroida. To lahko izračunamo iz tega, pa iz tega kota, to ni težava. In zdaj, glede na to, da imamo zaporedne podatke, pa vemo čas med 2 zaporednima meritvama, lahko izračunamo tudi hitrost, oziroma koliko se je v tem času satelit premaknil. Asteroid. In ker vemo čas, pa lahko izračunamo hitrost približno. In zdaj, recimo, imamo podatke za hitrost, pa za pozicijo. Ja, no, če imamo hitrost pa pozicijo, pa lahko izračunamo in maso Zemlje in veliko polos. Zdaj moramo se samo vprašati, katero enačbo moramo uporabljati. Seveda uporabimo Vis-Viva enačbo, tisto ohranitev energije, kaj imamo V na kvadrat. V na kvadrat je enako, kaj imamo, GM krat 2 z R minus 1 z A. A je nekaj takega? Ja. Super, V lahko izračunamo, R lahko izračunamo in A pa M pa rabimo določiti. In to je glih prav. Se pravi, mi imamo 2 nekako spremenljivki, eno je recimo odvisno pa neodvisno, tle ni važno, katera. In 2 parametra rabimo ven določiti, enega bomo določili verjetno iz naklona premice, drugega pa iz te začetne vrednosti. Zdaj je vprašanje samo, kako bi to zadevo mi linearizirali. Mislim, se nam že ponuja, se pravi, če bi bila to ena spremenljivka, pa tole ena spremenljivka, ali pa mogoče bi v kvadrat delili z GM, pa recimo takole bi rekel V kvadrat minus GM enako 2 krat 1 z R minus 1 z A. In zdaj lahko si predstavljate, da je tole
naš y. Dajmo se reči, kako zapisati. Mogoče bo boljš v na kvadrat je enako 2gm krat 1r minus gm z a. Ne. Tole je naš y, tole bo naš k, tale 1z bo x in tole bo naš n. Kakrat x plus n. Ne. Se pravi, v bistvu, zdaj mi moramo za vse te točke, pa v resnici ne bomo za vse te točke računali, ampak za vse vmesne točke, se pravi med 1 in 2, pa med 2 in 3, ker tam za tiste točke lahko hitrost zračunamo. Ne. Bomo za vse te vmesne točke zračunali hitrost, pa jo kvadrirali, pa zračunali oddaljenost, pa jo invertirali, kako se reče, recipročirali, pa bomo to plotali na graf, potegnili čez premico in pogledali naklon, pa začetno vrednost. In zdaj, kako do tega, kako dejansko zračunamo r pa v na kvadrat je dosti kompliciran, malo si takole skice narišemo, pa evo, tle je ta naša enačba, ki jo potem lineariziramo, pač iz nje premico naredimo, ful nekaj računamo od, pač to boste dobili med naloge, mislim, bom objavil naloge za vajo, bo to med njimi, lahko si to doma, mislim, priporočam, če tega še niste sami delali, probajte sami vse te stvari ven izpeljati. Skratka, zračunate najprej razdaljo od Zemlje za vse te točke, pa ta kot vmes, pa potem greste računati razliko v tem kotu, pa razliko v razdalji, pa hitrost, dobro, to ni pomembno, skratka, na koncu morate imeti te dve stvari, hitrost na kvadrat pa r na minus 1, ker če boste te dve stvari plotali, bo linearna premica ratala, upajmo, a ne. Ja, da vidimo, kaj dobimo. Ja, dobimo, mislim, zdaj začetna vrednost je šele tle dol, ampak ja, dobimo dejansko lepo ravno premico. Zdaj, tipično bi bilo še kaj šuma zraven, tukaj ga ni nič, mogoče ni potem najboljša stvar za napako ocenjevati, ampak mislim, da boste v nalogah imeli še eno drugo nalogo, ki pa bo tudi linearizacija malo drugačna, pa bo tudi napaka za oceniti. Ampak skratka, pogledamo odvisnost hitrosti na kvadrat od obratne vrednosti r in dobimo perfektno premico. Potegnemo premico in pogledamo naklon, pa pogledamo začetno vrednost. Tole smo že pogruntali prej, ne. Naklon bo tole, začetna vrednost bo tole. In odčitamo naklon pa začetno vrednost. In dobimo 5,22 radija Zemlje, pa masa Zemlje 6x10^14. Zelo natančno se da to dobiti. Ampak tukaj glavni cilj bil jasno to, da smo pogruntali, da rabimo to neko znano enačbo, ki jo imamo, obrniti na tak način, da dobimo nekaj linearnega. In pol lahko karkoli naredimo. Okej, ima kdo kakšno vprašanje glede tega? To priporočam, da si sami lotite in jo lepo počasi rešite, jaz sem zelo na hitro šel čez. Ampak vse, kakšno vprašanje? Ali pa tudi za nazaj tudi lahko vprašate karkoli. Ne, okej. Pol pa bomo šli, to bom pa zdaj nekoga poklical, da bomo tole rešili skupaj. Malo od posona. Ja, imamo tole nalogo, se pravi, hočemo svetlost zvezde določiti na 0,01 magnitude natančno, zdaj ne vemo, koliko je svetlost zvezde, ampak mogoče ne bomo rabili tega. Ampak kaj, zaznamo le 10 fotonov na sekundo v našem teleskopu, pa recimo, da nimamo denarja, da bi večji teleskop kupili. In zdaj vprašanje, koliko časa moramo zdaj opazovati to zvezdo, da lahko določimo takšno natančnost. Pa recimo, da opazujemo v filtru, se pravi, imamo monokromatske fotone in tako naprej.
naloga za razumeti, upam, da ni pretežka, zdaj pa nekoga poklical. A se kdo javil? Pa je bilo, če se kdo javil. Pa ne Miha, ki se že. Sploh ne maram klicati ljudi, zato ker tudi sam nisem hotel biti klican, ko sem bil v vaši vlogi. Zato bom poklical enega, ki se mu mogoče sam ne ljubi oglasiti, pa mu je vseeno, če je poklican. Recimo Žan. Ja, Ja. A boš probal, mislim, sej rešil mi tako jaz, ampak tako kakšne ideje, kako bi se tega lotil? niti ne poznam tako dobro te Poissonove porazdelitve, da bi lahko to, ampak zdaj, če bi šli No, v bistvu mogoče si rabiš iz samo tega, vse, kar rabiš, je to, kar smo povedali prejšnji, se pravi, da je ta napaka pri ja, Poissonu je koren iz števila fotonov, ker ne zadane. mogoče bi mogli ta prvo sploh ugotoviti, glede na definicijo magnitude, kakšno gostoto toka rabimo. Kaj nam predstavlja ti 0,01 magnitude, koliko fotonov na sekundo? Ja, samo težava je, da a to bo šlo. Problem je, da ne veš, koliko je cela magnituda, ti veš samo razliko. Ja, saj zato pa ne vem, kako bi se tega lotil. Ja. Če ne moreš zračunati cele magnitude, mislim, ti veš napako v magnitudi, a bi lahko iz tega zračunal napako v gostoti svetlobnega toka. Mislim, okej, mi hočemo napako spraviti pod to. Se pravi, pod koliko moramo spraviti napako v gostoti svetlobnega toka? Pa lahko pogledamo, ne, se pravi, svečnik, črn pero. Se pravi, recimo, da imamo neko pravo magnitudo J nič recimo, pa delimo to z neko recimo, da je to prava magnituda, to je pa tista, ki jo mi zmerimo. Recimo, mi jo hočemo zmeriti z neko natančnostjo, ki je boljša od tega. Se pravi, hočemo za delta J-jo zadeti, ne. In če to zapišemo v magnitudah, ne, je to 10 na minus 2 petini krat, kaj imamo, m0 minus Nikle moramo pa zdaj še prešteti zraven ta delta magnitude. Točno, ja, zdaj pa tle samo preštejemo delta m. A je dosti, da prištejemo? Ja, če se poveča svetlost, pa se magnituda zmanjša, ne. Pa dajmo tle rajši odšteti. Bomo tle odšteli. Ja, in zdaj, koliko je dobro, ta glavna magnituda se nam odšteje. Dobimo, da je to 10 na minus 0,02 petini. Ne, to smo zdaj že vstavili tisto 0,01. Dajmo to še obrniti. Dobimo, da je delta J volumeno z J nič plus 1 je 10 na 0,02 petine. Se pravi, lahko izračunamo, lahko izračunamo relativno napako, ki ne dela. Lahko izračunamo relativno napako v gostoti svetlobnega toka, je preprosto tole, 10 na 0,02 petini minus 1. To je relativna napaka. Ampak, kaj smo pa rekli, pri Poissonu je pa relativna napaka glih tista stvar, ki se nam lepo manjša z časom, ne. Se pravi, mi opazujemo recimo, da opazujemo n sekund. Ne. Se pravi, to pomeni, da bo
naš, ne vem, povprečno število fotonov, ki bojo zadeli naš teleskop, bo 10 krat n, ne. Zdaj ta desetka, to je približno, ne. Približno 10 fotonov, ampak to je zdaj, toliko fotonov bo v tem našem ekspozicijskem času zadel naš teleskop. In relativna mislim, J pa število fotonov sta povezana 1 na 1, a ne. Se pravi, v resnici vemo, da je relativna sprememba, mislim, relativna napaka J-ja ista kot relativna napaka našega N-ja. In to je pa v resnici samo delta N, smo rekli, da je koren iz tega, kar imamo, se pravi 10 krat N, ponovno z 10 krat N. To malo obrnemo, vidimo, da je N enako 1/10, to je bil podkoren, pa krat 1 deljeno z pa pač kvadrirati moramo, a ne. Vse skupaj, se pravi 10 na x na 0,2 petin minus 1 na kvadrat. In zdaj, če to postavimo, upam, da dobimo rezultat. 10 na desetina deljeno z 10 na 0,2 petin minus 1 klepaj na kvadrat. Dobimo, jaz sem dobil, da je N je 1168 sekund. Če to delimo z 60, dobimo približno 19,5 minut. Zdaj, če bomo pustili recimo 20 minut tisto zvezdo, če bomo ekspozicijski čas 20 minut, bo naša napaka približno 0,1 magnituda. Okej, a je bilo to približno vsaj malo razumljivo? Ja, to je bilo zdaj. Pa to je v resnici vse, kar boste rabili od poslovna vedeti. Mislim, to je glavna stvar, da je napaka enaka, absolutna napaka korenu iz našega povprečja. In zato relativna napaka pada z 1 s koren iz povprečja, in zdaj naše povprečje bo seveda naraščalo s časom. Če dalj časa opazujemo, če dalj časa veder pustimo na dežju, več kapelj bo v tistem času noter padlo, ne. In na ta način lahko pač seveda izboljšamo natančnost naših meritev. Okej, to je to od mene za danes. Spet vprašam, če ima kdo kakšno vprašanje od danes kadarkoli. Ali pa tudi povezano s čim drugim, od astronomije, od priprav, od izbirnega testa, karkoli. Ne? Dobro. Zdaj, jaz upam, da ste vsaj približno malo zastopili, kaj sem vam hotel danes povedati. Glavne stvari so risanje grafov, pa tisti koreni iz N-ja morebiti, da boste znali napake malo bolj natančno računati. Pa dobro, ne, risanje grafov je najbolj pomembno, pa linearizacija. Če morate kaj od danes odnesti risanje grafov, ki je po mojem ta najbolj enostavna stvar, danes bila, mislim, enostavna, najbolj tako lahko razumljiva. No, dobro, če pa potem nimate več nič vprašanj, bom pa jaz snemanje ustavil.